Pa besedo ima Matej Tonin, Nova Slovenija. Torej, po mojo oceni se danes razvija izredno kvalitetna razprava. Vsi poročevalci, ki so do sedaj nastopili, so nam posredovali izredno kvalitetne informacije in jaz upam in verjamem, da se bo iz teh stvari tudi izcimla kakšna dobra stvar za vse stvari. Skratka, ko govorimo o šolah in ko pretresamo tako obsežen projekt, je mogoče pametno kakšno stvar pogledati tudi nazaj za zgodovino. Ne? Najbrž bojo stvari, ki jih bom danes govoril, marsikoga razjezila ali pa bo jezen, kakorkoli, ampak prav je, da te stvari odpremo in da se o njih pogovarjamo. Ena izmed stvari, ne, če začnem kar iz zgodovino pod A, je to, da te stvari so posledica slabe urbanistične politike in ceno te slabe urbanistične politike mi plačujemo danes. Torej, če smo v preteklosti naredili A, to pomeni stanovanja, moramo narediti tudi B, to pa so šole, vrtci in podobno. Ne. Zelo pomembna stvar, ki jo ne smemo pozabiti. Ne. Demografska študija je pokazala, da imamo mi manevrskega prostora na nek način do konc tega mandata. Zdaj, če se nam stvari še malo zaplezajo še nekaj časa v letu 2015, eventualno še leta 2016. Torej, to je okvir, v katerem moramo mi rešiti ta problem. Kje se zapleta? Če pogledamo zdaj plan 2008. Ne? Pri planu 2008 je prvi problem, da ni denarja. O tem smo že govorili. Drugi problem, da še vedno ni gradbenega dovoljenja. In tretji problem, ne, da ta šola dejansko predvideva premajhne kapacitete glede na to, kar prihaja, kakršne generacije prihajajo. In še četrta stvar, ne, da so stvari mogoče zastavljene nekoliko preveč luksuzno. To so recimo problemi plana 2008. Zdaj, kako je do tega plana prišlo? Ne? Zakaj adaptacija Toma Brejca pa novogradna Frana Albrehta? Jaz sem prepričan, da je šlo tukaj za čist politično odločitev, ki ima zelo jasne korenine. Ne. Prva stvar, torej, to, kar je govoril profesor Tomaževič, on je zelo jasno rekel, da on ocenjuje, da je Toma Brejca potresno bolj nevarna. Ne. In tudi, če vi pogledate, mislim, da je to dokumentacija od podjetja Sani, na strani 18 ugotovite, da je potresna sanacija pri Toma Brejca dražja kot pri Frana Albrehta. Vse to govori, da je najverjetneje je bila Toma Brejca ravno toliko potrebna novogradne kot pa Frana Albrehta, ampak je bila zavzeta politična odločitev. Izvor teh političnih odločitev se pa zagotovil, en del je v gospodu Kaminu, ki je bil vodja oddelka za družbene dejavnosti, ne pozabiti, da je on prihajal iz Frana Albrehta šole, naprej ne prišel sem na občino za vodja oddelka, to je pod ena, ne. Pod dva se je zagotovčil tudi vpliv, bom rekel, prodornega ravnatelja. To je bila razlika, na Frana Albrehta so imeli prodornega ravnatelja, medtem, ki je bila pa ravnateljca pred gospo Mojco Škarjanc Roden nekoliko manj prodorna in to so vse stvari, ki so se potem odrazile v tem, da smo prišli do tega projekta, kot smo prišli. A ne? Zdaj, temeljni problem, ki so ga vsi danes na nek način poudarjali, je bila projektna naloga. Ta projektna naloga je zelo detaljno določila, kaj je treba narediti in so imeli projektanti na nek način zelo zavezane roke. Ne? In mogoče tukaj predlog gospoda Žlegla šel malo bolj v epske širine, kjer si je dovolil, da je projektiral pa delu na širšem območju. Ne? Ampak kljub vsemu, jaz mislim, da je dobra stvar tega gradiva, ki smo ga dobili, da je neka temeljna ugotovitev teh stvari. Ne? Da je na nek način sanacija in pa adaptacija ekonomsko bolj upravičena. Zdaj, po podatki, ki jih imamo, ne, zdaj, če pogledam tukaj za Frana Albrehta v planu 2008, ko je predvidena nova gradna, ne, je Loka Inženirjih ugotovil, da bi z racionalizacijo prišlo 9 milijonov evrov. Na drugi strani, če pogledamo Frana Albrehta v planu 2011, ne, s korekcijo na vzgor, ker mi smo dobili, vse se spomnite, smo dobili po mailu gradivo od ateljeja Hočevar in oni so naredili korekcijo na vzgor in tukaj pride 7,2 milijona evrov. Torej, glede na trenutno ekonomske finančne razmere je najbrž jasno, da moramo slediti cilju, da za čim cenejše
bom rekel, okoliščine zagotovimo podobno enake standarde. In če je kaj, potem, bom rekel, jaz iz tega gradiva lahko razberem, da je sanacija in adaptacija mogoča in drugič, da je v tem primeru nekoliko cenejša kot pa novo gradnja. Zdaj, kaj bega ljudi? Veste, tukaj je zdaj stvar, ki najbolj bega ljudi, je naslednja. Ne? In to, bom rekel, k temu prispeva tudi sedanje vodstvo občine. In sicer nekaj časa govori, da se nemoteno nadaljuje plan 2008, ne? Hkrati pa po drug stran se delajo predlogi za gradnjo plana 2011. In če vi te stvari skupaj delate, mene je popolnoma jasno, da so ljudje zbegan, ker ne vejo. Mislim, čist zdravo razumsko, če razmišljate nekaj časa, bomo to naprej delali, po drug stran se pa delajo neki novi načrti. In tukaj bo treba zelo jasno povedati, kje smo, kam gremo in kakšna so prioritete novega občinskega vodstva in kaj si sploh želijo. To, ta dvojnost ne prinaša nobenemu ničesar, samo bega ljudi. Zdaj, idejna skica, ki jo je predložil gospod Šlegel, ne, lahko da je, lahko tudi da ni. To ne more noben danes ocent, a zdrži vodo ali ne zdrži. Kdo pravi, da ne obstajajo boljše rešitve? Ne vem, siguren se bojo nadal arhitekti, ki bojo lahko tudi predložili veliko boljše rešitve. Na drugi strani, jaz na nek način razumem stisko občinske uprave, ker smo tudi mi zahtevali sklic te izredne seje, da se vendar le da en papir na mizo in v redu. Jaz to skico razumem kot plastičen prikaz, da poleg tistega, kar je bilo predviden v planu 2008, obstaja mogoče še kakšna druga možnost. Dejstvo pa je, da ni edina zvelečavna in edino možna, bom rekel v navednicah, Šleglova varianta. To je pa jasno. A ne? In temeljno vprašanje, ki se v tem trenutku postavlja, je, ne, kako najti čim boljš, pa čim bolj cenovno ugodno rešitev, brez da bi pretirano izgubljali čas. To je, mislim, da ključno vprašanje, ki si ga bomo mogli politika kot taka in tudi občinsko vodstvo v zelo kratkem času odgovoriti in ga razčistiti. Ne. Zdaj, na to gradivo je bilo en kup pripomb, sej maili so leteli od zbornice za arhitekturo in prostor, potem je gospod Bergant napisal svoje zavod Štajn, jaz lahko tukaj še listam naprej. Skratka, pripombe so bile, ne. Kar pomeni, da bi veljali v tej stvari še razmišljati, še debatirati in da mogoče ni pametno hitre odločitve čez noč sprejemati. In v tej luči še enkrat upozarjam na eno stvar. Ne? Demografska študija ne govori to Tonin, da ne bo kdo to napisal, da Tonin prav, da se nikamor ne mudi. Ampak demografska študija je črno na belem napisala, da imamo manevrski prostor do 2015. To pomeni, da ne smemo padati na limance in z neko odločitvijo hitet, samo zaradi tega, da bomo rekli, nekaj se dela na tej stvari, ker čutimo na drugi strani pritisk, da je to stvar treba narediti, ampak bo ta pritisk časovni povzročil, da bo prišlo do slabih odločitev. Tega si mi ne smemo dovoliti in to je naša skupna odgovornost. In zdaj še, če počas stvari zaključujem, pelam v koncu. Ta drugi sklep je napisan tako, da ga lahko razumeš, češ 2008 plan smo mi upustili in gremo v plan 2011. Tako ga se ga da razumeti. Ne? Plan 2011 je pa zelo neoprejemljiv. In mi, naša svetniška skupina, tega sklepa ne bo mogla podpreti. Ne? Smo pa predlagali zdaj dve stvari. Tukaj bom potem županu predal variante, dva nova sklepa smo predlagali. Zdaj, za koga se bomo odločili, bomo najbrž vzeli pauzo, pa se bomo dogovorili. Ampak en sklep govori o tem, če stvari, torej, en sklep govori o tem, da zastavimo nov projekt. Če zastavimo nov projekt in če se držimo vseh zakonskih določil, potem so te stvari zelo jasne, treba spet projektno nalogo pripraviti, pa delovno skupino, pa urbanistični natečaj, pa bla, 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 da nam časa zgublju, tako naprej. To je, če začnemo projekt od novega. Če se odločimo, projekt ni dober, začnemo od novega, to pomeni določeno, bom rekel, časovno dimenzijo, ki jo moramo upoštevati in tudi finančno. Ampak tako moramo narediti, če se odločamo za nov projekt. To je varianta ena. Druga varianta pa je, da v okviru sedanjih projektov, plana 2008, poiščemo neke racionalizacije, o katerih je govoril Jože, o katerih je govorila Mateja, jih prilagodimo na naše finančne in ekonomske zmožnosti in ta projekt realiziramo. Te dve možnosti smo mi dali, zdaj kako se bomo pa odločili, bomo pa videli.
Hvala lepa.